Mojca Pokrajculja. Nekoč je živela deklica, ki ji je bilo ime Mojca Pokrajculja. Nekega dne je pometala po hiši in je med smetmi našla star denar, ki se mu je reklo krajcar. Zanj si je kupila piskrček, nato pa zvečer zlezla van in zaspala. Zunaj je bilo zelo mrzlo. Pokrajino je prekrila slana. Naenkrat je Mojco Pokrajculjo zbudilo trkanje na vrata njene hiške. Kdo trka? Kdo je zunaj? Jaz sem lisica. Lepo te prosim, Mojca Pokrajculja, pusti me v svojo hiško. Zunaj brije burja in zelo je mraz. Zmrznila bom, če me ne boš vzela pod streho. Takole ti povem. Če kaj znaš, te spustim notri. Če pa ne, boš pa kar zunaj ostala. Šivilja sem, znam šivati. No, potem ti pa odprem. Spustila te bom v svoj piskrček, da ne boš zunaj zmrznila. Kako je lepo toplo pri tebi. Kar zaspala bom. Da, zvi se v svoj kot in zaspiva. Lahko noč. Ko sta z lisico že skoraj zaspali, je spet nekdo potrkal. Kdo trka? Kdo je zunaj? Jaz sem volk. Prosim te, Mojca Pokrajculja, spusti me v svoj domek. Zunaj je prava zima, ostra burja piha, slana pada in jaz zmrzujem. Pa znaš kaj delati? Znam, izučen mesar sem. No, potem pa vstopi, najdi si svoj prostor in zaspi. Hvala ti, Mojca Pokrajculja. Tu pri tebi je tako prijetno. Res je, zdaj pa zaspimo. Mojca Pokrajculja, lepo te prosim, odpri mi. Burja brije, slana pada in zmrznil bom tu zunaj, če me ne spustiš v svoj domek. Kdo pa si? Medved sem. In znaš kaj delati? Seveda znam, čevljar sem. No, potem pa vstopi. Hvala ti. Pri tebi je pa res prijetno toplo. No, zlekni se že v kot, danes pa res vso noč ni miru. Upam, da bomo zdaj končno lahko zaspali. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Ja, kdo pa je zdaj tam zunaj? Zadaj sem. Zunaj je tako mraz. Prosim, pusti me k sebi, da se pogrejem. Ušesa imam že čisto ledena. Pa znaš kaj delati? Seveda znam. Šivati znam kot krojač. No prav, pa pridi. Mojca Pokrajculja, jaz sem srnjak. Prosim, spusti še mene v svoj topli domek. Delati znam. Za drvarja sem se izučil. No, pa pridi še ti. Zdaj pa res lahko noč vsem skupaj. Lahko noč. Lahko noč. Vsi skupaj so končno sladko zaspali. Zjutraj, ko je posijalo sonce, je Mojca Pokrajculja poslala vse svoje goste na delo. Volk je poskrbel za dobro večerjo. Prinesel je nekaj panjev čebel, jih razklal in lepo otrebil, nato pa očistil in spravil v lonec. Skuhali so večerjo, jo pojedli in se nato odpravili spat. Po noči pa je lisica začela stokati. Joj, kako me boli trebuh. Pojdi v kuhinjo in si skuhaj kamilice.
Hvala ti, verjetno mi bodo kamilice pomagale. Joj, kako me ščiplje po trebuhu. Pojdi še enkrat v kuhinjo in si skuhaj še en vrč kamilic. Hvala ti, mojca pokrajculja, verjetno mi bodo tokrat pomagale. Lisica je tako po noči 3-krat odšla v kuhinjo, da bi si skuhala kamilice. Toda v resnici ni kuhala kamilic, pač pa je hodila lizat med. Videla je namreč, kam ga je mojca pokrajculja spravila, preden so legli spat. Med svojimi odhodi v kuhinjo je med polizala do kraja, nato pa sladko zaspala. Zjutraj je mojca pokrajculja vsem določila delo, lisici pa je rekla: Ti, šivilja, pa kar malo poleži, ker si bila ponoči tako bolna. Odpoči si. Hvala ti, mojca pokrajculja, zelo si pozorna, res bom malce poležala. Ja, kje pa med, Kdo ga je polizal? Ti si kriv. Ti si ga polizal. Nisem ga, ti si ga. On ga je. Moram pogledati v kuhinjo, kaj se dogaja. Gostje moji, zakaj se prepirate? Nekdo je polizal med. Niti kapljice ga ni več ostalo. Kdo ga je polizal? Polizal ga je lahko samo nekdo, ki je tu z nami. Vrata v piskrček so bila zaprta, torej je tat med nami. Toda kako ga bomo našli? Veste kaj, zunaj sije sonce. Vsi se bomo ulegli v travo na hrbet, odprli usta in se nastavili soncu. Kmalu se bo pokazalo, kdo je pojedel med. Prilezel mu bo nazaj in kapljal iz ust. Pameten nasvet. Gremo vsi ven in se ulezimo na hrbet. Vsi so se ulegli v travo in se nastavili soncu. Kmalu so zaspali. Le lisica je bedela. Iz ust ji je tekla strt. Skrbelo jo je, kaj bo, če bodo njeni sostanovalci to videli. In pretkana, kot so pač lisice, si je kmalu domislila, kako bo krivdo zvalila na drugega. S tačko se je obrisala okoli ust in s trdjo namazala zajca, ki je spal poleg nje v travi, potem pa je mirno zaspala tudi ona. Kako sem zaspal. Tako prijetno je bilo tu na soncu. Ja, tudi jaz sem zadremal. Toda zdaj poglejmo, komu je pritekla strt iz ust. Zajec, ti si ves namazan z medom, ti si tat. Prav gotovo si ti nesramnež požrešni. Res nisem bil jaz. Joj, ne trpite me. Ne trpite me, prosim. Živali so tako močno preteple zajca, da so mu še celo polomile prednje noge. In so še kar tekle za njim. Mojca pokrajculja je tako spet ostala sama v svojem piskrčku. Zajcu se pa nikoli več niso zarasle polomljene noge. Zato ima še danes prednji par nog krajši od zadnjega.